Prejšnji teden smo dobili novo ministrico za visoko šolstvo, znanost pa tehnologijo. Naše pričakovanja so kvišno bila velika, lik in njeno. Prva izjava, kad je nadaljevala delo svojega predhodnika in tudi k državnega sekretara pa ekipu, kad je ohranila isto, so kvišno nas z dosta dvoma napunile. Njeni predhodnik je spodbujo konkurenčnost tudi na področju visokega šolstva. To je sicer fejs dobro, ne? Ki žal se njim je ponesrečilo že na prvem koraku. Ne se njim je posrečilo napraviti konkurenčnost toga tipa, ki bi za čim manje penes dobili čim več znanja, liki, ka čim falej nešče pride do diplome. S tem višno legalizira v bistvu ponaredke, dela dumping, podobno kak se dobri proizvajalci tekstila žmetno borijo proti ponaredkom z vzhoda. Zakaj? Zato, ker če legalizira podeljevanje diplom, za kateri mi nega nikšnega znanja, s tem seveda ne dela nikaj drugo, kak ponaredke. In rezultat toga je, ko se povprečen nivo znanja zmanjšuje, poleg toga pa ešte napravi kaos na področju visokega šolstva, na področju teh diplom, zato ker na konci se več ne ve, za ker v diplomov je nekaj znanja in za ker v znanja nega. Sam si seveda visokošolski prostor višno predstavljam noče. Važno je znanje. Važno je čim več znanja, ne pa čim višja formalna izobrazba naših ljudi. In znanje treba je približati ljudem. Znanje treba je omogočiti tisto in takšno, ker ga nešče šče, ki je nešče dober in kada se je lahko vsaki vpisal na tisto fakulteto, ker da z veseljem se včil za izpite in da se seveda na voljo toga na konci dober in da posledično seveda v službi tudi uspešen. Če da delo neka, kamarad, da je to delo uspešno. In znanje seveda na konci ne sme ostati privilegiji tistih, ki si to lahko privoščijo, privilegiji bogatih, veliki znanje, more biti dostopno vsem, ker so pripravljeni seveda žrtvovati telko pa telko noči za včinje, ker so pripravljeni žrtvovati neka za svojo prihodnost. Zvolj od toga lahko pravimo, ko smo dobili novo meklo, ker pa je napovedala, kada se ukvarjala, pometala iste smeti. Zupajmo, ko ne ide čistar tak, liki, kada seveda tudi na konci koncev Pomurje in pa tudi ostale regije dobile možnost si pridobiti, študenti z toga odročja si pridobiti znanje, še eno pravim znanje, neformalno izobrazbo, za kerim pa da seveda tudi takšno diplomo in kada se lahko napravili takšno kariero, v kateri do fejs dobre, v kateri do sami uživali in v kateri do seveda tudi uspešni za tiste, s katerimi do delali.